Lep pozdrav, Mojca, spet med nami v naših prostorih. Danes smo za naše gledalce pripravili res eno ful zanimivo temo, o kateri dobivamo res v malinci pogosto, tudi dnevno vprašanja, in to je branje deklaracij. In jaz predlagam, da mi dve kar začneva z vprašanjem. In sicer, koliko ljudi zna po tvojih izkušnjah pravilno brati deklaracije? Kako je znanje Slovencev? Zelo slabo. Mislim, da ne znamo prav dobro brati deklaracije. V Bifitu, v mojem podjetju delamo redno vodeno nakupovanje. To pomeni, da kliente peljemo v trgovino in potem vzajemo ene testenine, druge testenine in rečemo, ta je boljša, ker tako in tako in tako. Ali recimo, ta kruh je boljši od tega, ker vsebuje to in to, ali pa ne vsebuje tega. Kateri jogurt je boljši, kateri sir je boljši, kateri mesni izdelek je boljši in tako. In potem se naučijo na konkretnih primerih izbrati to, kar je za njih boljše. Ja. Se mi zdi tudi pri nas je res toliko veliko vprašanj o teh deklaracijah in branju in kaj vsebujejo, da vidiš, da dejansko pač premalo vemo. A misliš, da bi mogli že to v šolah učiti? Ja, seveda. Jaz mislim, da bi v šolah mogli učiti dve stvari. Eno je o zdravi prehrani, branje deklaracije absolutno spada zraven in pa nepovezano z našo temo finančna pismenost. To so take stvari, ko pa ko odrasteš, ti nič ni jasno. Se spomnim, da nas bi kaj v šoli dosto prehrane učili, pač tist krožnik je bil, piramida je bila. Piramida. In to je bilo to. In danes, ko sem bila, nisem bila kakaj spok, da so beljakovine pa proteini isto, spok ne veš, da je slad kar v tabelici, druga ko sladkor se stavi na fulej stvari, se moraš pol samo naučiti, pa so res take osnovne življenjske stvari. Nas so naučili in kar se spomnim, da lahko na dan poješ polovico jajca, kar potem smo nekaj časa, to se spomnim, to je bila včasih takšna doktrina, pol jajca na dan. Potem smo seveda videli, da lahko več, ampak zdaj se spet malo vračamo na to priporočilo. Se pravi, ne vsak dan dva jajca, kot so nekako kot so nekako recimo raziskave kazale, zdaj se mogoče spet bolj nagibamo k temu, da mogoče malo manj kot dva na dan. Kaj pa nam ti predlagaš, koliko jih lahko na dan? Pa jaz bi rekla, mogoče res ene, mogoče 3-4 na teden. Verjetno še kako jajce pojemo skrito v kakšnemu izdelku. Zdaj pa, če se malo odmah na deklaraciji, bolj konkretno, kaj vse mora biti napisano na deklaraciji? Ja, mogoče najboljše, da vzajemo kar en konkreten primer. Recimo, dober primer je tale ful dober, vem, da veš, čokoladni na vas. Se pravi, najprej pogledamo hranilno vrednost in pogledamo vedno na 100 gramov. Na 100 gramov pogledamo zato, ker lahko imamo na deklaraciji napisano tudi na porcijo. Na 100 gramov pa mora biti. Na 100 gramov pa mora biti, tako porcijo se pa proizvajalec sam zmisli, kaj je primerna porcija. In zakaj na 100 gramov, ker so vsi izdelki vedno na 100 gramov napisani, da lahko primerjamo, da imamo pač malo boljši občutek. Torej, potem mora biti energijska vrednost v kilođulih in v kalorijah. Pravzaprav je v Sloveniji uradna enota so kilođuli. Ampak ker se Slovenci bolj spoznamo na kalorije, če ti jaz rečem 10 kalorij, veš, da ni to veliko, tako če ti pa rečem, 6000 kilođulov, pa nisi se pripričal, ali je to ogromno, ali je to malo. Kaj pa v bistvu razlika, mislim, kak je pretvornik? Samo pretvornik je 4,18, se pravi 1 kilođul, krat 4,18 dobimo kalorije. Torej, če je 100, če je 100 kalorij, ima to v bistvu 418 kilođulov. Tako. Potem moramo imeti, se pravi, podatek o maščobah, tukaj je 37 gramov, potem od tega, koliko je nasičenih maščob. To je pomemben podatek, zato ker ljudje pojemo načeloma preveč nasičenih maščob in je nekako trend v zmanjševanju teh, ker naj bi povzročale srčnožilne bolezni. Ne strinja se cela stroka seveda s tem, ampak generalno pa to velja tako. Potem imamo ogljikovi hidrati in podatek zraven od tega, koliko sladkorjev je. Tukaj seveda bi potem se malce več časa posvetila, kaj pomeni sladkor v deklaraciji, ker vsak sladkor ni enak, ki je notri. Potem imamo, koliko beljakovin izdelek vsebuje in pa koliko soli vsebuje. Lahko piše tudi, koliko natrija vsebuje izdelek. Natrijev klorid je enako sol. Natrijev klorid je kemična formula za sol. In če nam piše recimo, da vsebuje 2 grama natrija, to pomeni, da je notri krat 2,5 toliko soli. Tako. Torej se v bistvu pol sol se deli z 2,5 za natrij, da daš natrij. Tako. Da se lahko kot v bistvu pretvornik. Tako. Potem pa je, se pravi, eno je ta številčna, tabelca, eno je pa potem, ko pogledamo sestavine.
In pri sestavinah, načeloma je pravilo, manj kot ima izdelek sestavin, boljši je. Okay. To pomeni, da potem v industriji niso notri dodajali ni dodatkov, ki so mogoče nepotrebni ali pa mogoče celo ne najboljši za naše zdravje. So bolj za kozmetičnih, zaradi kozmetičnih razlogov notri. Se pravi, tukaj sestavine, imamo lešnikova pasta in vklepajo 50%. To pomeni, da je 50% tega izdelka je lešnikov. Tako, potem gremo naprej, imamo kokosov sladkor, potem imamo pa še, moram tako prebrati, manj masten kakav, 4,5%. Torej, tukaj noter so tri sestavine, največ je lešnikov, na drugem mestu je sladkor, torej je malo manj sladkorja in potem smo rekli, da je še nekaj malo manj mastnega kakava. Pa mogoče v tem primeru, da še razložimo, kak je pomemben vrstni red sestavina, ne? Tako. To, kar je na prvem mestu, je največ, tega je največ v izdelku. Da, če je na prvem mestu sladkor, doveš, da je največ sladkorja. Ne? Tako. Ker to, mogoče to še zanimivo, to vprašajo, ker včasih piše, a ne, oklepajo, koliko procentov je, včasih pa ne piše. Ne? Tako, tako, tako. In zdaj po zakonodaji, kakor jaz te stvari poznam, či je stvar v imenu izdelka, potem mora pisati, potem mora po zakonu pisati, koliko je procentov, drugače se pa lahko samo odločiš, a napišeš, tako, a ne. Tako. Pri deklaracijah je tako, zelo pomembno je, da zaupamo podjetju, kjer kupujemo, če seveda imamo ta privilegij. Legija, ne? Zdaj, če kupujemo, ne vemo za vsak izdelek, ne? Kakšen je proces izdelave. Zato, je dovolj manevrskega prostora, da lahko industrija malce prilagodi sestavine in deklaracijo, da izgleda recimo bolj zdravo kot jaz. Imamo en tak primer, imamo tudi tukaj za pokazati kasnej. Ja, in je pač fino, če zaupaš, ne proizvajalca. Ja, ja, pa tisto meni je časih smešno, ko imaš nem brusnični čaj in bo pogleda sestavine 2% brusnic. Ja. A ne? Ja, mislim, ne, to tukaj je ful, ni regulirano, koliko procentov mora biti, da lahko spol daš v neko ime zadevo. Ok, zdaj pa, če se lotimo tega najbolj pogostega vprašanja, ki ga dobivamo, kakaj je razlika med sladkorjem v sestavinah in sladkorjem v tej tabelici, ko so energijske hranilne vrednosti? Mogoče najboljše, kar pokažemo na dveh primerih. Ja, da tako. Najprej se pravi, čokoladni lešnikov namaz vemo, da je sladkarija. Torej, noter bo sladkor. Sladkor, ja. Tako. In ko pogledamo sestavine tukaj, piše lešnikova pasta, kokosov sladkor in pa manj masten kakav. Torej, na drugem mestu kokosov sladkor, to pomeni, da je notri, jeste ga vi, ne, ker je pač tako naš produkt, da je noter dodan sladkor. Zmešan in zato imamo noter sladkor. In potem, ko pogledamo tudi tukaj, ko je hranilna vrednost na 100 gramov, vidimo, da je od tega sladkorjev, sprej od ogljikovih hidratov, da je 44 gramov sladkorja. Opa, tako. Potem pa imamo izdelek, ki vsebuje več sladkorja od čokoladnega namaza. A ne? In to so datelji. Ja. In ko pogledamo deklaracijo za datelje, vidimo, da je notri sladkorja 63 gramov. Pa ni nič dodano. Pa noben ni dodal. Noben ni dodal. Se pravi, notr v datelju je več kot polovica je čistega sladkorja. In zdaj potem ljudje vprašajo, zakaj je zdaj datelj bolj zdrav čokoladnega namaza, a ne, če je tukaj več sladkorja. In odgovor je seveda preprost. Pravi, tukaj noter je dodan kokosov sladkor, ki je v redu, ampak to je še vedno sladkarija. Sladkor. Tako, to je sladkor. Tukaj notri je pa še vedno to sladkor, v smislu nekaj fruktoze, nekaj drugih oblik sladkorja, ampak so zraven še naravno prisotni vitamini in minerali, ki so naravno prisotni v rastlini v datelju. In zato, ker je to, se pravi, v enem celem paketku, je tudi presnova tega sladkorja v našem telesu malo drugačna in drugače deluje. Ne bi svetovala seveda, da nekdo poje, tole, kako je to 250 gramov, da se to poje v enem obroku, je to še vedno lahko veliko šugaraš, tako, ampak ker je to notri naraven sladkor, ni dodanega sladkorja, je to zdrav prigrizek. A ne? Ne želim reči, da to ni zdravo, ampak sigurno priporočam več dateljev kot čokoladnega namaza. Tako. Ok, to se mi res zdi taka pomembna stvar, ki je fajn, da razumemo, predvsem mogoče še povema par sestavin oziroma stvari, ki vsebuje veliko sladkorja. To je predvsem, a ne, sadje. Tako, tako. Banana recimo ima veliko sladkorja, jagode, granatno jabolko ima ogromno sladkorja, kaki recimo tudi. Ja. Ampak to je vse sadje, ki je zelo zdravo, ki se toplo priporoča, da se je po 4 sadeže na dan, brez težav, tudi če ljudje hujšajo. Ja. Ni nobene skrbi, da bi zaradi tega, ker ima veliko fruktoze, zamastil svoja jetra. Ja. Tako da sadje se res toplo priporoča, je pa malce drugače, če so to pripravki iz sadje, ali pa recimo, če je, ne vem, sladkor iz sadja, tako. Ali je svežo sadje, ne? Tako. Ker je zraven še voda, prehranska vlaknina predvsem, ne, ki upočasni tudi malo praznjenje želodca.
To je razlika. Ja. Zdaj, danes, kar moramo vedeti, da ko gremo v trgovino, ko mi primerjamo deklaracije, da vedno moramo pogledati in tole tabelco, kjer so hranilne vrednosti in sestavine. Nikoli samo eno od teh dveh stvari. Ja. In če v sestavinah piše sladkor, pomeni, da so sladkor dodali. Če v sestavinah ne piše sladkor, pomeni, da je to pač naravno prisoten sladkor. Ja, ja. Dober primer so kosmiči. Uh-huh. A ne, nekateri kosmiči, ki vsebujejo veliko rozin ali pa banan, imajo potem na tabelci zelo veliko sladkorja, ampak sadja. Zaradi sadja. In to je dober recimo, izdelek, ki ga lahko poje za zajtrk ali večerjo. Tisti, ki pa recimo ima lahko manj sladkorja, ampak je to dodan bil cukor na žlico notri, to je pa seveda slabo, ker je rafiniran sladkor. Ja. A imamo mogoče kak primer tak? Imamo primer recimo ene zanimive embalaže, ki izgleda na prvi pogled res lepa. Pa ekološki certifikat. Tako, ekološki certifikat je zelo lepo viden, a ne? In na prvi pogled se ti zdi, aha, mogoče pa to ni tako slabo, ker je bio. Yeah. In potem gremo brati deklaracijo in mogoče, če najprej pogledamo, se pravi, to deklaracijo, bomo pogledali, koliko je proteinov, ugljikovih hidratov, pa sladkorja. Torej, na 100 gramov ima ta 16,8 gramov sladkorja. To je veliko, ne? To so, tako, to so tri vrečke za kavo v 100 gramih. Yeah. To je res veliko, ampak recimo, da zdaj bi rekli, mogoče pa to iz rozin narejeno, pa bi bilo vredo. Ampak, ker bomo pogledali sestavo, na sestavi pa piše, da je sestavina, na prvem mestu je moka, spravi tega je največ notri, potem je pa sladkorni sirup na drugem mestu. In to pomeni, da so sladkor dodali. Da so tej moki dodali sladkor. Da ga je veliko gledano na drugem mestu. Da ga je ogromno. Ja, a ne? Ja. Vemo, koliko ga je točno, se pravi, sladkorja je 19%. Tako. In to pa se ne kvalifira, čeprav ima dober znak, pa je zelo lepo zgleda, pa nekaj nasmejan ga je, pa z otroke privlačno, pa je kupica stvari, ki nam še pove, a ne? Kaj vse, tako, kaj prednosti. Je, kaj ni. Edina, spravi, kaj jaz vedno učim svoje klijente? Ja. Nikoli ne zaupite temu. Embalaži, ja. Ljudje z očmi velikrat kupujemo, ne? Jaz tudi kupujem un certifikat, reči, aha, pa je že vredno, kaj je bio, ne? Ampak ja, sestavine so tiste. Tako, vedno, kaj moramo zaupati, se pravi, je temu, a ne? In pa sestavina. Tu so resnični podatki. To, kar je na prvi strani, je pa pač odvisno od proizvajalca. Koliko je kreativen na točno nekaj v teh stvari. Točno tako. Ok, začnimo naprej. Kakšne so orientacijske vrednosti vnosa določenih hranil, da se znamo potem ravnati, ko beremo nem tabelo? Tukaj je kar težko določiti. Obstaja tudi nek projekt, ne, kjer želijo semafori označiti živilo, recimo, da bi dal zelen znak zgor, če imajo recimo manj soli, manj sladkorja, manj masti, oranžno, če je na sredini in rdeče, če je neka stvar presega neke priporočene vrednosti, vendar je se meni zdi to zelo slab način označevanja izdelka, ker ravno prej sva govorila, da imaš ti lahko veliko sladkorja v izdelku. A pa je zdrav, ok, pa ja, je zdrav, razumem. Ja, ali pa recimo vzame sladkarijo, vsi vemo, da sladkarija bo sladka in mastna, to je definicija sladkarije. In ključni, da je notri manj sladkorja in manj maščobe, ker ne bo več sladkarija, ampak da jo pojemo manj. A ne, tudi to šteje. Tako, recimo primer je tudi pršut, ima ogromno nasičenih maščob, ampak pršut je edina mesnina, ki nima aditivov, ki nima nitratov in je po tej plati veliko boljša od vsega ostalega, tako, ampak če pogledamo pa samo koliko nasičenih maščob, ima pa lahko takoj rdeč znakec gor, ker jih ima preveč. Ja, mogli bi pa to malo razdelati, da bi bilo res smisno. Tako, oziroma, kaj je, nažalost tukaj jaz ne vidim bližnjice, se mi zdi, da najboljše je, da oseba, ki jo to zanima, se nauči brati deklaracijo za vsak izdelek, oziroma za vsak sklop izdelkov posebej. Za testenine velja drugače kot za riž, drugače kot za kruh, drugače kot za kosmiče. A ti pa priporočaš branje v bistvu pri teh stvarih, a ne, ko so sestavljeni izdelki, ker je pri jabkah, bananah, ti teh informacij nimaš, a ne rabiš. Ne rabiš, nepotrebno kompliciranje. Se pravi, smiselno bi bilo, da bi v trgovinah kupovali večinoma nepredelano hrano. Torej, osnovne surovine. Moko, potem olje, sadje, zelenjava, kos mesa. Tukaj niti ne potrebuješ neke deklaracije. Poreklo mogoče pri meso, ne je smiselno, ker je zakonodaja tako drugačna, ali je to nekaj iz Evrope ali ni. Pri sestavljenih izdelkih pa ni druge, kot da se naučimo brati deklaracije. To je neka osnovna pismenost, se mi zdi, v prehranskem svetu. Vse se imam tako vodilo, ko gremo v trgovino, da pravam čim manj predelanih stvari. Mislim, da res tiste osnovne surovine kupiš in potem iz teh narediš, ko točno bolj veš, kaj dobiš. Ne? Točno to. Pa če imaš slučajno bolj te osnovne surovine, nekaj ekološki certifikat, veš, da je še toliko boljši. Tako. Da ne. Tako. Je to pa. Mogoče malo tolažbo našim gledalcem, ko nas gledajo, zveni grozno zakomplicirano. Ampak jaz delam to že 12-13 let, vozim ljudje po trgovinah in jim kažem,
nihče ni prišel drugič na vode nakupovanje, ker prvič jim je vse jasno, ker so neka osnovna pravila, ampak jih je veliko. Ja. A ne? In potem vidiš, kupiš prej te testenine, veš zakaj, in potem se navadiš določena živila kupiti. Pa tudi povedno iste stvari kupuješ, ko že veš, da so vredno. Tako, a ne? Tako, a ne? Na začetku moraš biti malo bolj pozoren, vsi tako ljudje smo tako smidja, kodeš v iste trgovine, kupuješ iste stvari tako, in tako. Če veš, kjere so, ne? Na začetku se malo časa posvetiš temu, pa pa kar ok, kaj meniš o štetju kalorij, ki ga nekateri zelo prakticiraš? Posebej tisti se mi zdi, kakšni športniki, od tisti, ko hujšajo, je to... Ja, meni se zelo dobra metoda. Okay. Sicer je ne forsiram svojim klientom in to moja naloga. Ja. Torej, ko predpišem jedilnik večinoma za hujšanje ali pa za športnike, moram vedeti, torej, koliko energije bojo vnesli v telo. Vzamem v obzir, da smo vsi ljudje nepopolni in da bojo to velika odstopanja iz jedilnika v prakso. Se pravi, to računam notri. Okay. Pri športnikih je pa pomembno, da vem, da bojo recimo vnesli dovolj ugljikovih hidratov, dovolj beljakovin za regeneracijo, ugljikovih hidratov za dobro upravljen trening, ne, da bojo glikogenske zaloge imeli polne. In to je vse vezano na koliko smo visoki, koliko imamo mišične mase, kakšen trening bomo udelali in je to treba preračunati. Ni tako, da bi rekel, ženske 2000 kalorij, pa je to. Ne, pa odvisno od višine. Ne? Ja. Recimo, jaz, ko sem manjša 2000 kalorij, ne bom nikoli hujšala, če jih bom 2000 jedla. Pojle. Tako nekdo, ki je 1,80 m, jih pa lahko toliko poje, pa s tem hujša. Tudi jaz bi rekla, da je to kar pomembno. Je pa res, da nekateri ljudje zelo dobro poznajo svoje telo in rečejo, jaz moram sam kruh pa sladkarije dati ven, pa bom shujšala. Tudi recimo deluje, ampak tako strokovno gledano, ne, je pa smiselno seveda. To nam pove, sprej, koliko energije v hrani. Ja. Kako pa, kje pa najdemo informacije, naprimer, koliko ima določeno živilo kalorij? Poguglamo, se pravi, jaz največ podatkov poberem iz USDA, to je, kako recimo EFSA, Evropska. Sprej, to so te velike baze podatkov, ampak to ni nobena znana. Poguglaš, pa zdaj že tudi Google, če vtipkaš recimo ne, jabolko. Tikra automatsko, da, tako. Da, kalorije, to sem tako. Pa videla, ja. A pa imaš neko formulo, na kak način bi si nekdo lahko zračunal, koliko kalorij bi bilo pa za njega primerno? Naprimer, vsaka višina? Ja, seveda. To je pač Harris-Benedictova formula, ki je malo bolj kompleksna. Vneseš notri svoje podatke, z nekimi faktori pomnožiš in pač dobiš, koliko kalorij potrebuješ. A ne? Sicer je pa najboljše tako. Pogledaš, koliko je tvoj bazalni metabolizem. To tudi vtipkaš na Google, pa ti vrže ven kvadrate, ko vtipkaš svoje podatke in dobiš neko številko. In ta informacija, te kalorije ti povejo, koliko energije potrebuješ v mirovanju. Recimo, da spiš 24 ur za vzdrževanje osnovnih življenjskih funkcij, boš potrebovala recimo ti 1400 kalorij. Vse, kar je dodatno, razmišljanje, hoja, tek, prehrana in tako naprej, ti pobereš še nekaj dodatnih kalorij, ampak ponovadi je bazalni metabolizem nekje 75% vsega, kar porabimo. Kaj to pove, ne? Ja, to pomeni, da sam da vzdržujemo svoje telo, porabimo okoli 75% vsega, kar pojemo. Yeah. Ne, ostalo je... Da se zanima informacija, ne? Nisem dansko toliko velika. Ne? Ja. Vem, da je ful razlika med tistimi, ko ne vem, dela z računalnikom, pa tisti, ko neka fizična dela, in ta ful več porabijo, ko osmur neki pač. Ne? Tako. Ampak ja, zanima. Ne pa tako zelo velika. Ne pa toliko spet toliko več. Ne, da bi bilo... Res veliko porabijo samo recimo res težka fizična dela in pa vrhunski športniki. Oni res veliko več, ne? Tako. To pa, če greš teč za pol ure na dan, pa ni glih nekaj učinek. Kaj pa, če se malo takne, imaš še EO. O tem se res veliko govori in me zanima, a so vsi EO slabi, a so to kakaj dobri, na kak način bi se naučiti brati EO? Ja, to je pa še malo bolj kompleksno. Mi bomo potem z gledalci delile našo tabelico, tako, z kateri recimo EO so mogoče odsvetovani. Okay. Bi pa najprej povedala, da vsi so varni, ker so vsi testirani in so vsi varni za uporabo. Se pravi, od nobenega, noben ni škodljiv. Ampak treba je vedeti, da ko se testirajo te dodatki, se testirajo velike količine na recimo miših ali na podganah in potem vidijo čez čas, kakšen je učinek na telo. Tukaj sta dve težavi. Eno je, da mi nismo miške, drugo je pa, da ko testirajo nek aditiv, ne upoštevajo sinergičnih učinkov drugih živil, hrane, aditivov, ki jih mi pojemo. Tako da potem v praksi je tukaj malce razlike med tem, kaj rezultati pokažejo, pa kaj lahko nekdo recimo čuti na svojem telesu. Tako da jaz bi svetovala, da ko preberete deklaracijo, če kaj ne razumete, če smo kakšna zelo zakomplicirana beseda, ki ne razumete, poglejte, kaj to pomeni. Ne pomeni, da če ne znate prebrati, je škodljivo daleč od tega. Ampak manj, ko je aditivov načeloma boljše, pomeni, da se je industrija manj igrala z vašim izdelkom.
Tako, da je pač bolj domače, če ja, lahko rečem, manj predelano. A ne? Ja, se tudi, tako se že preka, manj, ko je sestavin, ponovi boljši. Tako, ja, tako. Ja, ja. Ampak recimo en super, super aditiv je E300, a ne? Uh-huh. Je vitamin C, uh-huh. ki ga sicer kupujemo, včasih ja. Ga dobimo pa že kar tako v hrani zraven. V hrani zraven, ja. Mogoče lahko tukaj na te točki kak primer, naprimer, ko sem prej že sam gledala čokolado, naprimer, ko ima vse en velik sestavin, uh-huh. pa je lahko vse en ok, a ne? Tako, tako, evo, recimo, to je res dober primer. Sprej, pogledala bova deklaracijo te čokolade in sicer, tako, če še pokažem takole deklaracijo, na prvem mestu je temna čokolada s stevijo in potem je oklepaj. Uh-huh. In v oklepaju pomeni, kaj ta temna čokolada s stevijo dejansko vsebuje. Tako kakavovo maso, prehranske vlaknine, dekstrin, inulin pa oligofruktoza. To so prehranske vlaknine, ki so sladke, ki dajo sladek okus. Uh-huh. A ne, in na ta, zaradi tega potem lahko damo manj sladkorja noter v izdelek. Pole kakavo maslo, naravno sladilo, eritritol, manj masten kakav v prahu, emulgatori, sol in lecitin, naravna aroma vanilje in pa naravno sladilo stevija. Potem pa še liofilizirane maline, sprej, ogromno enih stvari, ampak nič od tega je nikar bi recimo vzbudil sum, da, je, da bi recimo bilo lahko sploh ne nevarno. Ne? Na tem mestu bi izpostavila, kaj pomeni liofilizirano. Tukaj notri so liofilizirane maline, v angleščini se temu reče dry freeze in malo bolj razloži ta beseda, ne, kakšen je postopek. Torej, maline so pod hitrim postopkom zmrznjene in potem posušene na visoki temperaturi in ostane malina suha, ne, če zdrobiš rata prah, ampak pravzaprav je pa tiste prave oblike in ohrani zelo veliko svoje hranilne vrednosti. In čeprav je recimo to primer liofilizirano zveni, kaj so zdaj s tem počeli, je postopek super. Je zelo dober za ohranjanje sestavin v nekem izdelku. In potem, kaj imamo še zraven, pa imamo še naravno aromo maline. Tako, se pravi, veliko izdelkov, veliko sestavin v izdelku, ampak je izdelek še vsem kakovosten, ker so vse sestavine so smiselne, tako, in pa vse so dobre, a ne? Sprej ni nekih posebnih emulgatorjev in pa nekih stvari, ki bi lahko pač izdelek pozlapšale. Ok, torej za te EE sva itak rekla, da bova jih dodale zraven pod tako. Video oziroma neko tabelco. Da si bomo lahko s tem malo pomagali, pa si rekaj, fufa, da si daš to tabelico kakor v denarnico in ko greš trgovino. Tako, da to recimo sprintano takole na enem, tako vizitka zgleda in potem pogledaš. Se čez čas se hitro naučiš. Na veš, točno veš, kaj tako, so, tako, tako. Pa spet izdelke, ki jih kupuješ, veš, da imajo a ne, nekatere aditive, ki pač niso recimo najboljši. Yeah. Mogoče za primer bi izpostavila predelane mesnine. Uh-huh. Zdaj, za predelane mesnine je mnenje National Cancer Institute, da če ne želiš oboleti za rakavimi obolenji, nič ni, a ne? Zaradi nitratov, potem zaradi tega, ker so to po večini zelo predelane mesnine, ker so to imajo nasičene maščobe, ker je to rdeče meso, kupica razlogov, zakaj ne. A ne? Vendar pa, recimo, da ne vem, umiraš za polisalamo, a ne? Potem preveraš deklaracijo, vidiš, da mogoče obstaja tudi kaj boljšega od tega, ampak jo poješ majhno količino in pa pomembno je, zraven poješ nekaj surovega, kar vsebuje veliko vitamina C, ker lahko kar tipu je zraven v hrani, malce izniči delovanje določenih aditivov v hrani. Aha, okay. A ne, tako da, tudi ni zdaj, da če je recimo, mogoče ni najboljša deklaracija, da potem lahko rečeš, ker tega zdaj ne bom nikoli jedel, ali pa ne smem, ali pa zboljel bom. Tako, lahko si majhne količine še vedno privoščiš. Ja. Vendar je treba pojesti nekaj pametnega zraven, treba je uravnotežiti. Ja. A ne, in mogoče še to, ko včasih kdo reče, ja, na shujševalnih dietah, na joj, lahko jem čokolado, pravim si, ja, ampak moram črno jesti, ne, ni treba, lahko poješ, ali pa recimo lahko poješ čokoladni namaz, ampak boljše kot čokoladni namaz namazati na kruh, je namazati ga na jabolko. Ja. Ne, ker je jabolko bolj polno hranilnih snovi živilo, kot recimo kruh, in potem namažeš na jabolko in je to pač manjša škoda, kot če namažeš pač na kruh. Tako. Ja. Zdaj pa, če se še malo taknemo alergeno, kako jih prepoznamo in kateri so. Tako, ljudje, ki imajo alergije na določena živila, to ponavadi zelo dobro vejo, kajti reakcije so lahko res hude, tudi smrtne. Sicer pa je po zakonu imamo, mislim, da 12 alergenov, ki jih je potrebno označevati zelo jasno, recimo v očivo potem gluten, laktoza in tako naprej. To gostilnah so zdaj posodje označenje. Tako, tako. Tako da veš, ne, ali lahko nekaj varno poješ ali ne smeš pojesti. S tem, da bi pa tukaj mogoče izpostavila to, da ljudje
kar nekako zdaj mislijo, da je gluten škodljiv, ja. Pa da laktoze, laktoze... Za vse ti alergeni zdaj škodljivi za vse. Tako, kar res ne drži. Ne? Gluten, naprimer, je beljakovina. Mm. Če pojeste recimo seitan, če je kdo veganc ali vegan ali vegetarijanec, ne? Potem ve, da je recimo lahko zrezek iz glutena, pa je to popolnoma v redu prebavljivo. Okay. Torej, če nimaš težav, lahko ta živila ješ. Pri laktozi je malce drugače pri mleku, zato ker starejši, ko smo, manj imamo encima, tako laktaze, tako za predelavo laktoze in potem dejansko je velika, velik del populacije intolerantnih na mleko. Ja. Zato, ker še posebej, ko so starejši. Tako, ne? Tako, ja. Tako. Otroci smo, mislim, so bolj tolerantni, starejši pa manj. To je pri mleku je malce drugače, pri glutenu pa bi res odsvetovala, da se kupuje izdelke brez glutena in da pač se je raznoliko. Ja. Se tudi, če pogledaš po sestavine, ne? Večinoma izdelko ne ima tudi kakaj kruh brez glutena, to ima ful velik sestavin, pa ful ne poznaš po. Mislim, tako. Se mi zdi, ful boš kupiti isto nek kruh, ali pa se naredi kruh, ko ima gluten, pa ima samo moko, kvas, pa vodo in je to to. Ko pa nek kruh, ko ima 35 sestavin, da je lahko brez glutena. Potem. Točno to. Obstaja ena stvar, ki se reče adaptacija telesa na okolje. To pomeni, da je tvoje in pa moje telo, ker sva zrasle tukaj pod Alpami, naši predniki so tukaj, naše telo je navajeno na laktozo, na gluten, potem na hrano, ki jo tukaj jemo. Mm-hmm. Ne? Če pride recimo nekdo iz zelo severa ali pa nekdo iz Kitajske, bo imel težave z našo hrano, ker tako, njihovo telo ni navajeno na to in spravi, nam ukinja gluten in pa laktozo in nima novega smisla, tako. Če ni seveda zdravstvenih težav zadaj. Ja, no to fajn, da smo izpostavili, ker to se mi zdi, ker ko je nek trend, ne, brez glutena, brez laktoze in pokor to kupuješ, pa spod ne pogledaš na sestavine, so moči veliko slabše, ne, tako. Pa prihiti drugih izdelkih. Da, fajn, da smo to podali. A zdaj pa, če se še malo znak, to so pač te GSO, razni certifikati, kot je Eurolist, kako se ti zdi to pomembno oziroma kjeri se ti zdijo tisti, ki so pomembni, da jih poznamo? V Sloveniji je verjetno najboljši certifikat Evropski list, ne, spravi to, to, kar je tukaj. To pomeni, to pomeni, da je izdelek res certificiran, ne, da so sestavine, da je poreklo teh sestavin bio znano ja, tako. Ja. 95% sestavin mora biti iz ekološke predelave, da lahko imamo ta znak. Tako, kar je dobro, s tem, da spet ni nujno vse kupovati bio. Ampak tisto hrano, ki jemo največ, tisto je najboljša, da ima res najboljše, da so najboljše surovine notri. Mm. Torej, če jemo solato vsak dan, se splača to solato kupiti bolj kakovostno, če jemo korenček enkrat na dva tedna, je vseeno, odkot je ta korenček. Yeah. Pa če kupujemo koncentrate, je dobro, če je potem, da so res surovine zelo dobre. Koncentrat pomeni, ne, da je skoncentrirane. Tako, tako. Zdaj, kaj pa tudi GSO, ko se posod v bistvu označuje, ful veliko se o tem govori brez GSO, brez tako. GSO, ampak načeloma tako ne sme biti, ne? Tako, v Sloveniji je dovoljeno samo za krmo živali, lahko imamo gensko spremenjene rastline, za prehrano človeka tako, pa to ni dovoljeno in tam, kar piše brez GSO je, ne bom rekel, mislim, lahko celo zavajanje, ampak po nepotrebnem nekaj, kar itak ni v vsakem živelo. Primeru ne bi smelo tako, biti, ne? Kot olje brez holesterola, ki ga v osnovi že ne vsebuje in tako naprej. Čeprav, jaz mogoče celo nimam proti, ker potem s tem se ljudje navajajo na neko kulturo, se pravi, pomembno je, kaj mislimo o gensko spremenjenih organizmih in pol prehajajo to v neko širšo zavest. Ja, ja. Čeprav uradno moram reči, ne, da ni stroka, nimam skoraj nobenega pomisleka ne, pri gensko spremenjenih organizmih. Moj pomislek pa je, da ne vemo, kaj se bo s tem dogajalo v prihodnosti. Ne? Ker eno je naravna genetika, kako se rastline samo genetsko spreminjajo, ko se mešajo, eno je pa, ko posega človeka po svojih željah. Ne? Pa vemo, no, da je velik vpliv na okolje, kadar imamo ogromne monokulture. Vemo, da je to ogromen vpliv na okolje, predvsem zaradi bioraznoličnosti. Spravi, recimo različne živali potem ne živijo več na tistem območju, kjer je neka ogromna monokultura, rastline seveda potem druge tam ne rastejo in to vpliva na cel ekosistem. Tako da je kar velik vpliv, se pravi, kako mi predelujemo določena živila na načina, ne, ima velik vpliv na svet, na ekosistem. Kaj pa glede oznak brez glutena, brez laktoze, to smo sicer nekaj še povedali, a bi še tukaj dodala? Spravi, dobro je, ne, če si intolerant ali pa če imaš celiakijo, kar je res huda bolezen, ne, oziroma alergija na gluten, potem je absolutno smiselno, da se to pogleda in je to v pomoč tistim, ki potrebujejo takšno prehrano, sicer pa se mi to ne zdi smiselno. Je pa recimo veliko živil, ki glutena ne vsebujejo, recimo ajda je taka, proso je takšno
In potem lahko tako zbiramo svega. Kvinoja, amaranta, in lahko zbiramo naravne neke izdelke, ki ne vsebujejo glutena v osnovi. Že. Yeah. Ok, jaz sem začela z vsa vprašanja, ki si imela, a bi še mogoče kak izdelek malo izpostavljala, da še kako energijske vrednosti oziroma hranilne vrednosti pogledamo, pa sestavine, še vama kaj takega, okay. Smo že vse. Mogoče bi izpostavila jogurt, jaz okay. Mislim, da to že vejo, no? Ja. Naši gledalci, ampak da tukaj gre pravzaprav za sladkarijo. Uh-huh. Zdaj, kako to vemo, a ne? Vemo, da ima sladkorja 12 gramov na izdelek. Ja. Moramo vedeti, da v mleku je že oziroma v jogurtu nekaj že naravno prisotno sladkorja. Odvisno, 3 grame, 4 grame, uh-huh. Odvisno. In zdaj, ker ne vemo, a ne, ja. Točno koliko so dodali, gremo brati sestavine. Tako. In vidimo, da je na prvem mestu jogurt iz pasteriziranega mleka z 1,3 mlečne maščobe. Super, okay. Torej jogurt je na prvem mestu. Potem pa, da so ga osladkali, a ne, so dali noter pripravek iz grozdja in aronije, tega je 14%, in potem je spet oklepaj, ja. Da vidimo, kaj je v tem pripravku. A ne, ja. In v tem pripravku je sladkor. Na prvem mestu. Ja. Potem imamo pa neki soka iz grozdja in pa nekaj soka iz aronije. Modificiran škrob, da vse skupaj malo bolj gosto in pa aroma, da se pač ojača ta osnovni okus. Torej, kaj to pomeni? Da je tukaj noter dodan sladkor. Ker ne piše nerafiniran, ne pomeni, ker ne piše sprej kakšen sladkor, sklepamo, da je to bel rafiniran sladkor, torej a ne, žlica in pa zmešaš. In veliko boljše je, kupiti navaden jogurt, dati žlico navadnega belega cukra noter, pa recimo neko sadje, a ne, kot kupiti že nekaj, ker ga, če bomo dodali, tudi če bomo dodali navaden bel sladkor, ga bomo dodali manj, kot je že noter. Jaz se vedno našim strankam rečem, dajte si navadnega, pa si pol sami kako sadje ali pa kje noter tako. Dati, veliko bolj škupa, da se kupujejo te stvari, a ne, pa za zajtrk pol tega. Ne. Tako. Nema še prosim stranke, kečap pogledati, me zanima. Ok, pogledamo kečap, glavna sestavina, vemo, da je paradižnik, razen če nas preseneti, ne, ko bomo obrali deklaracijo. Ok, ne, na prvem mestu je paradižnik. Potem na drugem mestu je sladkor, potem imamo modificiran škrob, sol, kislina, začimbe, ekstrakt iz začimb. Zdaj ne vemo, koliko sladkorja je in če bomo pogledali na potem hranilne vrednosti, bomo videli, da je sladkorjev 18 gramov. Na 100 gramov. Na 100 gramov. To je veliko, to je skoraj tako kosmiče, ko smo gledali. Ne? Je pa ena prednost pri kečapu. Spravi, vemo, da je sladek. Ampak pojemo ga malo. Čist malo, ja. Tako, spravi, tako. To pomeni, da ne bomo v telo vnesli velike količine sladkorja. Ja. Druga prednost pa je, da so vsi koncentrati iz paradižnika pravzaprav dobri, ker so koncentrirani in paradižnik vsebuje ogromno likopena. To so kar rdeče barve, to je rdeče barvilo, likopen in to je zelo, zelo močen antioksidant. In, in iz tega vidika ne, je kečap tudi dobro, ima sicer sladkor, ampak ima tudi zelo veliko antioksidantov. Tako da jaz bi to rekla, da je v redu, če ga ne pijemo na deci. Tako? In mogoče še ena stvar, včasih oziroma pogosto slišim, no, da ljudje mislijo, da so paradižnikove, ko je paradižnik v tubi, ko je noter koncentrat, da to ni zdravo. Aha. Ampak to je ena najbolj zdravih predelanih živil, kar obstaja. Ponovati je notri samo koncentrat paradižnika in sol. Tako, včasih še malo maščobe. In to je to. In to je res zdravo. Ampak nekako velja v zavesti Slovencev. Ja, tako, je. Tako, da ni zdravo. Ampak je res zdravo. Ne? Spravi, paradižniki v pločevinkah tudi so v redu. Ampak seveda pogledamo, zdaj, kaj je dodano. Kaj je noter, ja, še dodano. Kaj velike. Mogoče to se zaspomnila, zdaj, ko si o tem govorila, da res vam podariti, da vedno moramo gledati, ok, gledamo na 100 gramov, koliko ima, ampak ja, če je to neko stvar, ko jo ti malo poješ, naprimer, ne vem, tako eno žličko, ne vem, kakava ali pa, ne vem, malo kečapa, ni to, ker mene ene punce, ne vem, ko so res tisto strikne pri tem, pa ko kujšajo, me sprašujejo, koliko, ne vem, kalorij ima, ne vem, kapsula kolagena, a ne? Ojoj. Ja, mislim, da ljudje razume, da če malo poješ, da v vsakem primeru je tega zelo, zelo malo, ne? Pa ti moraš kalorije napolniti, ne? Če jih potrebuješ 1500 na dan, jih z nečem moraš napolniti, tako, če jih boš jedel manj, se bo upočasnil metabolizem, bo kujšanje neuspešno, a ne? Torej, moraš jih jesti določeno neko preračunano število. Tako. Ja. In pa seveda je pomembno, kaj poje zraven. In če poješ recimo kečap na pomfri, je slaba kombinacija. Če pa recimo poješ kečap, pa poješ recimo zraven mogoče pečen krompirček, pa malo mesa, pa skledo solate, je pa to spet drugačen cel obrok, tako, ki potem ni težava, ne, če poješ. No, fajn, da smo še to izpostavili. Hvala ti za vse odgovore, jaz mislim, da smo danes res veliko naučili. Če bom imel pa kdo kakšno koli vprašanje, še pitak lahko naš piše v spodaj pod video, pa bomo odgovorili. Ne? Tako, super. Hvala. Čau.